Kolumna Jajca Anje Zag Golob. Čeprav je od 8. marca minilo šele 14 dni in se zdi, da se ga nihče več ne spomni, je v slovenski družbi v zadnjem obdobju moč opaziti razpoke v njeni siceršnji navajenosti na moško dominacijo. Se stekleni strop končno krha. Pred dobrima dvema letoma je javnost spregovorila igralka Skrbinec. Podelitev bodeče Neže za najbolj seksistično izjavo sproži vsako leto več odmeva. Številnih dvignjenih obrvi ob zatrjevanju obeh predsednic, da nista feministki, ni moč spregledati. Boj za enakopravnost poteka. Tema je v javnosti živa in je, prizadevanje mnogih navkljub, ni moč ustaviti. A tudi nosilci moči so strnili vrste. Obenem je opaziti moško negotovost, jamranje, kako da ne vedo več prav, a je nagel za 8. marec žalitev ali dar, a in če sploh še smejo kako žensko objeti ali komentirati njeno zunanjost. Koncept samo ja pomeni ja, se morda uveljavlja v teoriji in sodni praksi. Na terenu je žal še daleč od dejanskega učinkovanja. In dokler bo družbeno povsem sprejemljivo, da se v franšizni nadaljevanki na komercialki, ki jo spremlja množica otrok, v scenariju pojavi infantilno dretje za frustriranega kuharja, navajam, tis ena baba blesava, konec navedka, se bomo težko kam premaknili. Ta zmeda, ki je rezultat začetka zavedanja stanja ter nujno potreben korak v procesu družbenih sprememb, pa odzvanja na več ravneh življenja, denimo v športu. Minuli konec tedna je končno potekala prva tekma žensk v smučarskih poletih. Za kako izjemen mejnik v boju za enakopravnost spolov gre, je v svoji izjavi sijajno povzela rekorderka Aleksandrija Lutit, ko je dejala, da je v tem dnevu sanjala in nanj čakala, odkar ve za smučarske skoke. Pogum nima spola. Kdor je kdaj stal na vrhu planiške velikanke, spoštuje dosežke vseh, ki se na smučeh po zaletišču poženejo v globino. Na ženske ne more več gledati kot na šipkejši, nežnejši spol, ali kar je še tovrstnih obližev za dezorientirani moški ego, ali kot na svojino, kot na štuhčevo, klinčevo, majdičevo. In želodec se mu ji obrača ob raznih komentatorskih kahlah, dekletih ter pejorativnih referencah na zunanjost in spol, ki kažejo, da se nekateri komentatorji zimskih športov na nacionalki z lastnim šovinizmom očitno kitijo, ko da gre za vrlino, medtem ko še vedno živijo v srednjem veku, kjer ne premorejo niti robčka, kaj šele slovarja za razjasnitev pojma enakopravnost. Kajti ime enakopravnosti je tudi svetovna rekorderka v smučarskih poletih. Letos bo stara 25 let. Na smučeh je letela 226 metrov. Ženska. Ona se piše Klinec. Njih pa je za en E manj. Kolumna Jajca Anje Zag Golob.